knjižnici Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica so pretekli ponedeljek predstavili knjigo z naslovom Iskrice iz Slovenske Bistrice, avtorja Nikolaja Murka. Murko je pred leti organiziral bistriške večere, na katerih so bili gostje znani bistričani ter popularne osebnosti širšega slovenskega prostora. Po prireditvi, ki jo je vodila Natalija Šarman-Ferlež, je avtorja knjige pred kamero studio Bistrica povabila Anika Predan. Zakaj ste se odločili napisati knjigo Iskrice v Slovenski Bistrici in zakaj ste jo tako poimenovali? Zakaj sem zvodil imenoval Bistri? Skratka, zdelo se mi je, da so ti priblici, ki jih imam v glavi, pa vsa ta čas, ko sem pa te zgobe skupaj zlagam, sem rekel, dobro, to bi lahko bile iskrice. Ne? Bistvo pa so naprej anekdote. Napisal pa sem zato, ker sem nekak čutil v sebi, da bi še rad nekaj povedal. V sebi naredil nek zapis, da imam en spomin na res to bogato obdobje, ki sem ga preživel v Slovenski Bistrici. V drugi strani pa vidim zdaj, da mi celo uspelo, da sem ta zapis nekako sprevedal v knjigi. In to je v bistvu namenjeno meni osebno kot za dušo, pa morda tudi za koga, ki bo to prebral, skratka, ker bo ta, pač še ta knjiga tudi v knjižnici naprej dajala v posojo, kakorkoli. Ja. Pač je ogromno zgodbe v tej sami knjigi in mene zanima, katera pa mogoče vam najbližja oziroma najljubša od vseh teh zgodb, če bi lahko predelili? Če bi se lahko predelili v teh zgodbah, katera mi najljubša, pravzaprav so mi te zgodbe vse simpatične. Jaz se bom mogoče na Vanča obrnil na tega kolporterja, ki je pri njegovem obnašanju postil tudi mogoče negativne stvari, vendar v nekem smislu ima sigurno veliko več plusov. In vesel bi bil, če bi se ta Vanč nekako v prihodnosti uporabil kot neka maskota, kot neka legenda kraja. Recimo Maribor je imel Jurčka in ima Jurčko vlakec, pa ima Jurčko ode na festivalu Lent. Recimo, da bi se tudi mogoče Vanč uporabil. Prav lepo je bilo, če bi nekdo, ki ima trafiko ali neko malo prodajalno, pa da napiše gor Vanč, pa bi se ljudje pogovarjali, gremo spet k Vanču po cajtnge. Teda ta Vanč mi je izredno všeč, všeč mi pa tudi nekaj par teh stvari, ki sem jih mogoče malo hudomušno obrnil, pa sem si malo dušo izpel v tem smislu. Ne? Torej, znani ste pa tudi zelo po organizaciji samih teh bistriških večerov, kateri je vam najbolj ostal v spominu? Bistriški večer, najbolj spominal oziroma nekako najbolj sem vesel ravno za večerom, ki je vezan na profesor dr. Zoro Janžeković, ker ona je bila pri nas gost, res da imam to srečo, da že smo profesor zapoznali svoje mladosti, ker sem, moji starši so bili zdravstveni delavci in smo se preko tega tudi z njo spoznali in bila je res pomembna gospa in vesel sem, da sem uspel za prilogom, da je dobila to listino častnega občana v občini Slovenska Bistrica. In ona je to res, ne samo, da je bila zadovoljna, ona je to zelo dobro vrnila. Prvo leto po tem, ko je bila imenovana, je dala denar za obnovo fasade Bistriškega gradu, naslednje leto pa je celo ustanovila fondacijo za nadarjene študente. Danes, hvala Bogu, če rečem tako, ima spominsko sobo v gradu in prav je, da to in to je večer, ki sem si ga dobro zapomnil. Sicer pa mislim, da vsak večer ima en kotiček v tem mozaiku teh večerov, ki se mi puščajo lepo sled in spomin. Na prireditvi je nekaj odlomkov iz knjige Iskrice iz Slovenske Bistrice prebrala Danica Godec. Bil sem presenečen, začuden in poln mešanih občutkov. V trenutku se mi je postavila kopica vprašanj. Odkot naenkrat to, kje bomo stanovali, kaj bo pa ženino službo, kdo bo skrbel za leto in pol starega sina in kdo bo pazil nam, ali bomo v tem takem stanju sposoben sprejeti nov izziv in odgovornost. Z Marijo sva se s Fičkom odpeljala v Slovensko Bistrico, odložila me je pred tovarno. Prvič v življenju sem šel v neko večjo ustanovo, tovarno, skozi vhod mimo vratarja. Preverili so dokumente in me najavili v pristojni kadrovski službi. Mislim, da so preverili celo moje vabilo. Na kadrovskem oddelku v žargonu se je reklo v personali, me je sprejela prijazna dolgolasa gospa z očali Petra. Hitro, predvsem pa zelo prijazno mi je predstavila pomen in potrebo po zaposlitvi. Predstavila mi je tudi osnovne obrise velike tovarne Impol. Moram reči, da sem to tovarno poznal samo iz tistega, kar smo se učili v šoli. Vedel sem, da proizvajajo izdelke iz aluminija, surovino pa dobivajo iz Kidričevega.
Učili smo se tudi, da Kidričevo, tovarna glinice in aluminija, na dan porabi več električne energije kot cela Ljubljana. Po krajšem pogovoru je poklicala vodjo menze, tost družbena prehrana, da naj pride pome in me seznani z obrazom, z obratom, oziroma da mi podrobneje predstavi zahteve in pogoje razpisanega prostega delovnega mesta. Dogodek je popestril tudi Robert Šarman s svojim novim triom. Pastiri mož je bo izbral in dragi svoj udar podal. Dragi svoj udar podal. Tvoj v Ljubljano pride mož, tudi ti dobila ene mož. Ti dobila ene mož. Rodiče usnje vezane in zlatom bodo rezane. In zlatom bodo rezane. Vse tebi so napisane, vse tebi